Predstavitev vozila Škoda Superb Scout, letnik 2019, 103 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju. Tudi zadaj desno vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, zaščitna ponjava pod motorjem v zelo dobrem stanju. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, dobro ohranjen, s površinskimi praskami na spodnjem delu odbijača. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022, še 7,6 mm profila. Prak na desni strani, tudi v dobrem stanju. Pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022, še 7,7 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022, še 7,5 mm profila. Tudi prak na levi strani je zelo dobro ohranjen, kot tudi pneumatika in platišče spredaj levo v dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022, še z 8,2 mm profila.